Današnji prispevek o kulturi so pripravili v knjižnici Mirana Jarca Novo mesto. Pomembno ime kulturno-umetniške manifestacije Novomeška pomlad pred 100 leti je tudi manj znani pesnik in slikar Jože Cvelbar, čigar risbe in slike so bile posthumno razstavljene na prvi pokrajinski umetniški razstavi v Novem mestu leta 1920. Pesnik Jože Cvelbar je bil doma iz Dolnje Prekope pri Kostanjevici na Krki in je obiskoval novomeško gimnazijo. Nato pa je bil med Prvo svetovno vojno vpoklican na fronto in bil leta 1916, komaj 21-leten, smrtno ranjen na Tirolskem v Italiji. Kot novomeški gimnazijec je pričel pisati in objavljati pesmi in črtice ter slikati. Z vrstniki je izdajal med drugim dijaški rokopisni list iz Podgorjancev, kamor je sam prispeval največ pesmi in črtic in poskrbel tudi za likovno opremo lista. Znani pa so tudi njegovi pretresljivi dnevniški zapiski s fronte. V njegovih delih je čutiti brezmejno ljubezen do domače dolenjske zemlje, ki se ji je kasneje pridružila še slutnja smrti. Prisluhnimo odlomku iz njegove črtice, napisane leta 1912. Polje zeleno, moje veselje. Spet te vidim pred seboj, plodna dolenjska njiva na Šentjernejskem polju. Kakor te vidim vedno, vedno, ker najslajše mi je muditi se vsaj v mislih na tebi. Spet te zrem pred seboj, veliko, zeleno, zlato. Kaj mi je paradiž? Polje, ti si moj raj. Spet te zrem in sem te vesel. Vesel sem misli nate, ki jo nosim v srcu in jo negujem, kakor neguje dekle prvo ljubezen, prve boječe cvetke, ki skrivoma žare v njeni duši. Hej, kmalu pridem zopet po beli cesti čez veseli Šentjernej. Kmalu pridem s palico v roki, s knjigami na rameh in veselim srcem, saj bova spet živela dolgo skupaj. Po beli cesti pridem, pa žanjejo devojke belo pšenico in prepevajo tisto dolenjsko pesem. Škarjanček nad poljem leti in mojemu srcu žvrgoli. On poje čez ravno polje, žalostno je moje srce. Žal pa je njegovo umetniško pot, torej grobo, končala vojna. Še pred smrtjo je prosil, naj ga pokopljejo v njegovem domačem kraju, kar pa seveda ni bilo možno. Ko so odprli njegovo vojaško legitimacijo, so našli na zadnji strani v nemškem jeziku pisano oporoko. Nobena želja se mi na svetu ni izpolnila, ne najljubša, ne najsvetejša. Ta je moja poslednja, Slovenec sem. Nič ni zame bolj strašnega, kakor v mrtvi tuji prsti spati večno spanje. V sveti domači zemlji, tam je sladko sanjati večni sen. Tam, kjer zemlja tudi za mrtve živi in rože tudi zanje cveto, v moji dragi, preljubi dolenjski deželici v Kostanjevici. O, ko bi danes vedel, da ni tudi ta želja prav tako nespametna, kakor so bile druge. Leta 1938 je izšlo njegovo izbrano delo. Po njem se imenuje ulica v Novem mestu, dobršen del njegove rokopisne zapuščine pa hrani knjižnica Mirana Jarca Novo mesto. Pesnik in slikar dolenjske pokrajine Jože Cvelbar je postal predvsem simbol nesmiselnega žrtvovanja Slovencev v Prvi svetovni vojni.